Dobro, spoštovane svetnice in svetnike, če mi dovolite, bi jaz predlagal, da začnemo z današnjo prvo izredno sejo občinskega sveta Ormož in vas vse lepo pozdravljam. Med nami pozdravljam tudi prisotne strani komunalnega podjetja Ormož, to je gospoda Ludvika Hriberška, ki je nosilec te dejavnosti pri našem koncesionarju, in pa Matjaža Vršiča. Oni dva bota tudi podala dodatno obrazložitev. Lep pozdrav tudi prisotnim novinarjem. Skupaj z vabilom za to prvo izredno sejo ste prejeli tudi predlagani dnevni red in pa gradivo. To je elaborat o oblikovanju cen obvezne občinske gospodarske javne službe, odlaganje odpadkov v občina Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi. Želi kdo razpravljati, ugotavljam, da smo sklepčne. Za sejo sta se opravičila gospod Branko Šumenjak, se opravičil, pa gospod Rado Antolič. Oba sta opravičeno odsotna. Odpiram razpravo. Želi kdo razpravljati o dnevnem redu? Ni želje po razprave, kolikor ni razprave, dajem potem takšni dnevni red, sicer samo z eno točko, to je potrditvi elaborata na glasovanje in prosim, če prijavite prisotnost. Zaključujem ugotavljanje prisotnosti, pa potem prosim, če glasujete, kdo je za predlagani dnevni red. Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je z 13 glasovi za in nobenim proti dnevni red soglasno potrjen. Zdaj, prehajamo potem seveda takoj na drugo in pa edino točko te prve naše izredne seje. Zdaj, potemeljitev, zakaj sem se odločil za ta sklic, je v kratkem napisana. Dodatno obrazložitev bosta podala vabljena na sejo predstavnika našega koncesionarja. Jaz bi uvodoma rekel samo to, da se je obravnavalo ta elaborat na dveh odbore. To je na odboru za premoženje, finance in pa gospodarska vprašanja in na odboru za okolje in prostor. Na obe odbori je bil elaborat potrjen, bo tudi potem nadaljevanje podano stališče obe dve odboru. Vsi vemo, da se z koncem letošnjega leta našo odlagališče komunalnih odpadkov na Dobrovi zapira. Vsi tudi vemo, da smo dobili okoljevarstveno dovoljenje, ki je nekako bilo zastavljeno na dovoljenju, da se tukaj odloži 50 tisoč ton. Od takrat, ko je bilo to okoljevarstveno dovoljenje izdano, pa do konca letošnjega leta te številke nismo dosegli, ker nismo dosegli te številke, tudi ni bilo oblikovano finančno jamstvo v predlagani višini, to je 1,5 milijona evrov, ampak je krepko pod tem. Vsi vemo, da so tudi v tem okoljevarstvenem dovoljenju napisane naloge, ki bo jih trebalo izvajati po zaprtju odlagališča še 30 let. Vsi tudi vemo, da bo to nekaj stalo, da bo seveda potrebno zagotoviti za to sredstvo. Na eni strani komunalnega podjetja je prišel predlog, da bi poskušali še v letošnjem letu do zaprtja pridobiti določeno količino odpadkov, da bi to potem imelo pozitivni vpliv na sam občinski proračun in pa na oblikovanje finančnega jamstva, ki se oblikuje pri samem koncesionarju. Predlagali so znižanje za približno cena, za približno 20%, da bi s tem postali konkurenčni nekako tudi drugim odlagališčem po Sloveniji, ki se prav tako nekatero zapirajo z letošnjim letom.
Ko smo študirali v občinski upravi in ko sem sam razmišljal, kaj lahko naredimo, sem potem pristal in če bo občinski svet seveda to sprejel, bo potem tudi do konca leta to veljalo, je bila edina možnost, da se občina odpove tistemu deležu, ki se namensko zbira pri odlaganju in je oblikovan kot sredstvo za zapiranje in odpiranje novega odlagališča. Novega odlagališča v Ormožu ne bo, to že vsi dolgo vemo. Rešitve pač, ki so šle vseh teh lete, so šle v to smer, da so se zadeve na določenem mestu skoncentrirale, pa tudi sami ste pač lahko videli, da so ljudje zelo močno protestirali proti tej možnosti, da bi se v področju Glinokopa načrtovalo in pa uredilo bodoče novo odlagališče, tako da bo sve za ta prostor trebalo najti neko drugo namembnost. Vsi pa vete, da ima občina tam okoli nekaj več kot 20 hektarov nezazidane stavbne zemljišč, ki so pač bila vse skozi nekako planirana, da bo tukaj nastalo novo odlagališče za komunalne odpadke. Nekaj časa smo to planirali, načrtovali skupaj z Mariborsko občino. Tu na občinskem svetu smo tudi sprejeli odlok o tem, da bi ustanovili skupno podjetje, ampak po tistem, ko je pač v Mariboru prišlo do zamenjave župana, ko gospod Kangler ni več bil župan, je ta ideja, ta zamisel zastala. V Mariboru se z njo več nikoli resno niso ukvarjali in sami smo seveda bili v tej ideji prekratke, tako finančno, kot sebinsko, kot tudi po drugih vseh potrebne razloge za nekaj takega, tako da je sedaj seveda situacija takšna, kot je in da tudi občina Ormož, tako kot ptujske občine, išče z koncem leta pač možnost, kje se bodo v bodoče odlagali komunalni odpadki naše. Toliko z moje strani. Jaz bi sedaj prosil še za obrazložitev gospoda Hriberška pa gospoda Veršiča, potem pa bomo odprli razpravo oziroma najprej prisluhnili stališčem pristojne delovne teles in potem tudi vam. Gospod Hriberšek, izvolite. Hvala lepa za besedo, gospod župan. Lep pozdrav vsem svetnicam, svetnikom, gospodu županu, vsem prisotnem. Skratka, župan je že veliko povedal, pa tudi jaz bom povedal, kaj se tiče, zakaj smo se izvajalci gospodarske javne službe, med drugim odlaganja ostankov komunalnih odpadkov, odločili, da občini, občinski upravi, občinskemu svetu predlagamo znižanje cene in sicer tistega dela cene, kateri potem na skupno ceno vpliva. Iz preprostega razloga, kaj ti kopirali oziroma videli smo, da je v Sloveniji snovni tok odpadkov, prehaja v veliki meri v druge dele in pa tudi v sosedno Avstrijo. V Sloveniji so enake postopke, kot bomo se mi danes tukaj pogovarjali, storili od odlagališča v Tržiču, Novem mestu in drugod. Cirka 50 tisoč ton odpadkov nam gre čez mejo in ker seveda okoljevarstveno dovoljenje oziroma prostor na deponiji, jaz sem mogoče malenko slik pripravo, na deponiji imamo še prostora za cirka 15 tisoč ton, ampak žal take količine odpadkov ni možno dobiti in ko je sosednji Ptuj dobil okoljevarstveno dovoljenje, takrat se je snovni tok odpadkov prekino. Seveda so razmišljali še, da bi njihov prostor na nek način varovali, pa še del odpadkov odvozili v Ormož, vendar je ta cena 82,6 v Sloveniji enostavno bila taka, da ni bilo interesa odpadkov od drugod. Pri nas v komunalnem podjetju pa smo nekako glede na količine odpadkov iz občin Ormož, Sveti Tomaž in Središče ugotovili, da lahko dobimo maksimalno do konca leta 300 ton odpadkov.
in da bomo pač odlagališče nekako poskušali zapolniti, tako kot je tudi po neki projektni dokumentaciji. Mi trenutno odlagamo odpadke med profiloma 14 in 17, zato smo pač županu občinske uprave odborom predlagali znižanje cen, da lahko sploh dobimo odpadke še del v Ormož. Seveda dobiti jih je možno po take cene, da smo potem konkurenčnejši izvozu, se pravi, da mi sosednji Avstriji naprimer za to, da jim vozimo tja gorivo, še za to plačamo in mislim, da moramo tudi gledati na nek način na domače gospodarstvo, da del odpadkov ostane tudi naprej v Sloveniji. Mi smo tudi na nek način vse te podrobnosti, razmere na trgu poznamo in vidimo, da se količina mešanih komunalnih odpadkov v Sloveniji bistveno znižala in določene fiksne cene, katere odlagališče pač mora imeti, so pa, kaj se tiče monitoringov, vseh stvari, katere zunanje usluge koncesionar, komunalno podjetje, mora plačevati, ostanejo na isti ravni, prihodkov pa ni. Potem, če gledamo tudi v smislu, imamo določene težave, mi imamo v tem trenutku odkriti cirka 0,85 hektara ali pa po domače 8500 kvadratnih metrov odlagališča, to pomeni kar precej padavinskih voda na leto in te vode je treba na nek način čistiti oziroma jih v vodni krožni bilanci vračati nazaj. Če bomo odlagališče pustili v taki ravni, kot je sedaj tisti, ko se mimo vozite, lahko vidite, da je v spodnem delu je kot en hrib, mogoče, če malo ponazorim odlagališče za svojo škatlo za očala, v tem delu imamo zgore še odprto in ker ni dovolj odpadkov, je tam površina taka, da vse izcedne vode gredo v telo odlagališča in ko bo enkrat odlagališče zaprto, ne smemo si ustvariti jezera, ampak moramo odlagališče na nek način zapreti. Nekdo nas je tudi na odborih vprašal, zakaj ne prej, zakaj zdaj in tako dalje. Teh polemik je možno ogromno razpravljati, dokler smo bili za nekatere po Sloveniji zanimivi, cenovno smo pač imeli tako ceno, kot je bila sprejeta na občinskem svetu, se pravi na nek način tržno ceno, in sedaj, ko pa več enostavno, ko so drugi znižali cene, po vsej po domače povedano kmečke logike, nimamo kaj dosti več debatirati, kot se temu prilagoditi, ali pa enostavno ne dobiti odpadkov. Če se temu prilagodimo, bo potem Matjaž v nadaljevanju več povedal, bo od tega na nek način finančna korist za lastnika, to je občina, za izvajalca, da bo sploh imel koncesionara, komunalno podjetje, da sploh lahko na nek način normalno dela in pa tudi za imetnike, se pravi za naše občane, bo tudi se to poznalo na položnici, to znižanje cene. In ta ekonomski del predlagam, pa potem, če bodo vprašanje, bomo pač oba z Matjažom odgovarjala, da ta ekonomski del elaborata predstavi Matjaž, je pa res, ker smo to na odborih za gospodarstvo, premoženje in odboru za okolje in prostor nekje obravnavali, elaborat je narejen za to obdobje, se pravi za zadnje 3 mesece. To ni letni elaborat, ampak elaborat za to obdobje. Kakšne bodo pa razmere po 1.1.2016, bo pa stvar najugodnejših ponudnikov, katere bomo pač zbirali, poskušali dobiti skupaj z tako koncesionar kot občina, kam bodo potovali odpadki po novem letu, v naslednjem letu. Pa Matjaž, predlagam, da se prijaviš in da... Lepo pozdravljeni tudi še z moje strani. Kot je omenil sodelavec, je v Sloveniji se enostavno na trgu odpadkov zgodilo osnovno ekonomsko načelo povpraševanja in ponudbe.
ker se kar precej odlagališč zapira z 31.12.2015, so enostavno, da so svoje kapacitete zapolnili, šli v sistem zniževanja cen. In tako se je zgodilo, da je cena, ki jo imamo trenutno veljavno za odlaganje, to je skupna cena 82,6 evra na tono, enostavno previsoka za trenutne razmere v Sloveniji in tako po tej ceni enostavno ni mogoče pridobiti odpadkov. Ker pa, kot je rekel gospod Hriberšek, iz tehničnih razlogov za zapiranje je zelo smotrno pridobiti dodatne odpadke, da se lahko deponijsko telo oblikuje v pravilni obliki za zapiranje. Smo enostavno skupaj z občinsko upravo prišli do te rešitve, da se iz skupne cene lahko na podlagi aneksa potem tudi kalkulacija skupne cene spremeni, kajte potem pomeni, da se ta skupni stroškovnik in končna cena za odlaganje lahko zniža. Tako smo pripravili plan za obdobje od 1.10.2015 do 31.12.2015 na podlagi količin, ki jih imamo za dejansko lahko obljubljene. Lahko se zgodi, da nam uspe zagotoviti več količin, vendar v tem trenutku bi bilo kaj več, kot je trenutno zapisano v elaboratu, preuranjeno reči, kaj je vse to še ostalo stvar dogovorov. Tako je, če pogledamo plan za obdobje od 10. do 12. meseca, končni nekje pozitivni rezultat iz teh številk za občinski proračun v višini 30.000 evrov. In sicer en del prihaja iz stroškov najemnin, kajti najemnina na deponijskem telesu se obračunava po funkcionalni metodi in je povezana s količino odpadkov, tako da če se odpadki ne odložijo, potem tudi občina ne more zaračunati najemnine. To je nekje v višini 7500 evrov, potem oblikovanje finančnega jamstva za to količino odpadkov načrtujemo dodatno v višini 15.000 evrov, potem vsekakor je tukaj še potrebno omeniti prihodek iz naslova okoljske dajatve, kajti za vsako tono odloženih odpadkov prejme občina, na kateri se nahaja deponija, 11 evrov, to pri količini 1850 ton, znaša skupno 17.188 evrov, ki so potem tudi neposredni prihodki v proračun občine. Tako na eni strani občina nekaj pridobi, na drugi strani pa tudi nekaj izgubi, kajti dejstvo je, če bi še odložili teh 300 ton do konca leta iz teh treh ormoških občin, bi potem nekako v proračun se nateklo med 8 in 9 tisoč evrov. Tako da na eni strani so povečani prihodki, na drugi strani pa tudi zmanjšani prihodki iz tega naslova 34,7 evra po tone. Tako da končni rezultat pri tej količini odloženih odpadkov pozitiven je nekje 30 tisoč evrov za občinski proračun. Vendar pa se to lahko tudi poviša, glede na morebitno večjo pridobljeno količino odpadkov. Sam stroškovnik za to obdobje je predstavljen v elaboratu, prav tako pa ima potem tudi ta sprememba cene posledice na izračun cene na posodo za uporabnike v občinah Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi. Kajti, če se cena na tonu zniža, se potem tudi zniža strošek za posodo, naprimer 120 litrsko. Za 120 litrsko posodo se strošek, skupni strošek ravnanja z odpadki zniža z DDV-jem za 49 centov. To pomeni, da bi potem bila iz sedanje cene 8,38 evrov, bi potem bila cena 7,89 evrov. To je posledica tega, da se enostavno zniža strošek odlaganja na tono in potem na podlagi preračuna iz tone na količino v posodi se posledično tudi ta strošek zniža. Zdaj za uvod mislim, da bi to bilo z moje strani vse. Če pa bo potem v razpravi prišlo do kakšnih dodatnih vprašanj, pa lahko podam tudi dodatne obrazložitve. Hvala. Hvala lepo. Besedi vabim predsednika odbora za premoženje, finance in gospodarska vprašanja, dr. Horvatič. Hvala za besedo. Odbor za premoženje, finance in gospodarska vprašanja se seznanil z elaboratom oblikovanja cen obvezne občinske gospodarske javne službe odlagane v občinah Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi za obdobje od 1.10.2015 do 31.12.2015
se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Tak sklep je bil sprejet soglasno 4 glasovi za. Hvala. Hvala lepa. Prosim še za mnenje odbora za okolje in urbanizem. Mislim, da je gospod Novak, Mirko, ima pooblastilo predsednika odbora. Spoštovani gospod župan, spoštovane svetnice in svetniki, vsem lep pozdrav enako tudi koncesionarjama, predstavnikoma koncesionarja. Odbor se je sestal za varstvo okolja in urbanizem danes zjutraj in je razpravljal o elaboratu, o oblikovanju cen obvezne občinske gospodarske javne službe, podlagane v občina Ormož, Sveti Tomaž in Središče ob Dravi za obdobje 1.10. do 31.12.15. se z njim strinja in predlaga občinskemu svetu, da ga sprejme. Odbor je odločitev sprejel z rezultatom 2:1. Hvala lepa. Hvala lepa. Odpiram razpravo. Želi kdo v imenu svetniške skupine besedo? Ni se nišče prijavil v imenu svetniške skupine, potem prehajamo na razpravo svetnic in svetnikov. Pa odpiram razpravo. Vi ste se prijavili, ne? Monika, ja, izvolite. Hvala za besedo. Jaz sem tudi sodelovala v razpravi v odboru za finance. Že tam sem dala nekaj pripomb in tudi vzdrževala sem se glasovanja na podlagi tega, ker sem smatrala, da nimam zadosti podatkov, da bi se lahko odločila. Še zmeraj menim, da ni dovolj podatkov, ni dovolj ekonomskih podatkov. Danes smo dobili na mizo samo podatke o zbranih odpadkih, nič pa finančnih podatkov od meseca 1 do 8. Gospod Hribašek je omenil, da je pač elaborat za obdobje 3 mesecev. Potem bi jaz pričakovala, da bo tudi primerjalno obdobje finančno za 3 mesece in to po sprejetju nove cene, ko smo jo v občinskem svetu sprejeli. Tako bi lahko dobili neko primerjavo, koliko bomo res prišparali, pa koliko manjši strošek bo, pa koliko bomo dobili manj v proračun, pa na kakšni podlagi vi lahko rečete, da bo občina še lahko več dobila notri kot pa prej. Nikjer namreč ne zasledim podatka ne o prihodkih, ne o stroških za letošnjo leto, govorim, ko je bila zamenjena cena. Nikjer ne vidim podatkov, koliko sredstev je bilo še leto zbrano za sanacijo. Za prejšnjo leto smo že dobili elaborat spomladi in isti podatki so v tem elaboratu. Nič v bistvu nimamo konkretnega, zakaj in na podlagi česa vi lahko trdite, da bo občinski svet oziroma s tem potrditvijo proračun pridobil še celo nekaj. Da ne bom še enkrat rekla, da smo mi že to spomladi rekli, zakaj se ne gre v znižanje cene, da bi pridobili čim več smeti. Še ena stvar me tudi moti, zakaj podpisujemo oziroma sprejemamo to za nazaj, če je to sploh možno. Bi našo pravno službo vprašali, če lahko sklep velja za nazaj od 1.10. In v elaboratu sem tudi, je bilo sicer potem rečeno, da ni, ampak še zmeraj nisem 100%, ker tu pač piše, da je bil aneks k koncesijski pogodbi že podpisan. Pa bi rada še to obrazlago. Redo še kdo? Prosim, gospod Pajek Vladimir. Hvala za besedo. Jaz bi tudi začel kar tu, kjer je Monika končala, to se pravi sprejemanje nekaj za nazaj. To ni vzdržno in bo potrebno se tega v bodoče izogibati, pa tudi tu bi bilo potrebno pripraviti materiale nekoliko bolj korektno. Na vsak način se ne more pojavljati en strošek pod enko pa pod trojko in tako dalje. Mislim, da je trojka tu, petka. Pardon. In tudi moram reči, da nisem nič zadovoljen z temi ugotovitvami, ki je dalo ministrstvo za okolje in prostor, direktorat za okolje.
in ugotavljajo pa nas morajo učiti o nekaterih takih zadevah. Mislim, da imamo strokovnjake tukaj, ki bi lahko to zadevo pripravili tako, da ne bi bilo nekih pripomb in potem takega dvoumja. Hvala lepa. Za samo to dilemo, ono bodo odgovorili predstavniki komunalnega podjetja glede elaborata ekonomski pričakovan. Torej, če prečitate sklep, ne, sklep velja dan po objavi v uradnem vestniku. Ne vem, od kje je ta trditev, da sprejemo nekaj za nazaj. Ne. Četrta točka sklepa se glasi, ta sklep velja naslednji dan po objavi v uradnem vestniku občine Ormož. Torej, danes smo 6. petega. Jutri, ko bo objavljeno, bo začel sklep veljati. Elaborat pa je pripravljen od prvega za 3 mesece. Tako da okrog tega ni dilem o finančni zadeva. Pa bodo kaj več povedali iz komunalnega podjetja. Torej, seveda prikazani je snovni tok, vsak je lahko potem izračuna iz številk, kakšna bo približno na koncu leta finančna situacija. Še samo malo. Ne vem, koga sem zdaj priključil. Gospod Žnidarič. Ja, lepo zdrav vsem. No, ta prvi deseti, ko sta zdaj moja predhodnika že poudarila, nas je zmotil predvsem tukaj, ko piše na četrti strani elaborata, piše, tako je na podlagi aneksa koncesijski pogodbi, s katerim se od 1.10.2015 dalje ne obračunava več strošek višini 34,7 evra odloženih odpadkov, možno pač pripraviti nov izračun cene za odlaganje odpadkov za obdobje od 1.10.2015 do 31.12.2015, v katerem ima odlagališče dobro vaše dovoljenje. To je to, kar nas je tu najbolj zmotilo. Drugače pa bi pač želela povedati, da ob vsem povedanem človek res ne more vedeti, kaj je prav in kaj ne. Poudarjate torej, da je znižanje cene boljše za občane. Mogoče, vendar vas moram spomniti še na julijsko sejo občinskega sveta, ko smo sprejemali rebalans proračuna za leto 2015 in je naša svetnica opozorila na močno znižane prihodke iz naslova okoljskih dajatev za odlaganje smeti, in vprašala, ali je koncesionar delal kaj na tem, da pridobi druge odlagalce odpadkov, ko smo tu izgubili, kot je to bilo predlagano na enem izmed takratnih odborov. Torej, da je boljše in cenejše za občino, da se odlagališče čim bolj zapolne. Takrat, 13.7.2015, ob ura in 18 minut seje, je bil odgovor gospoda župana točno takšen. Če bi želeli povečati količine odlaganja odpadkov, bi morali precej znižati ceno. Ampak, če občini ne ostane nič, niti za nobeno odškodnino, potem to ni sprejemljivo za mesto Ormož in tukaj živeče prebivalce. Vsi veste, kako je lani zaudarjalo. Da bi samo napolnili odlagališče, to nima smisla in se zato v tem trenutku nismo odločili. Konec navedka. Torej sedaj, 2 meseca pa pol, pred koncem leta, pa je to smiselno? Tudi sedaj bo zelo zaudarjalo. Verjamem, da bomo vsi okoliški prebivalci solidarni z Ormožani in bomo te 3 mesece do konca leta 2015 še naprej plačevali 0,49 evra več pri 120-litrni posodi za smeti. Če pa mora koncesionar znižati ceno zaradi ugotovljenih nepravilnosti, potem pa to lahko oziroma mora storiti brez nas, občinskega sveta. Zato menim, da je bila današnja izredna seja nepotrebna. Pred 14 dnevi smo imeli namreč redno sejo in o tem ni bilo nobenega govora. Torej, občani bi po vašem predlogu letos skupaj privarčevali manj kot 1,5 evra tisti, ki imamo 120-litrne posode, oziroma okrog 3 evre tisti, ki imajo 240-litrne posode. Nič pa ne poveste, da želite hkrati povišati tudi ceno bioloških odpadkov, tako je razvidno iz elaborata. Ali zato ni potreben noben sklep občinskega sveta? Pa še nekaj. Če sedaj po tej ceni nismo uspeli odložiti dovolj odpadkov, da bi zapolnili to staro odlagališče,
Kako je še le, da bi lahko bilo smiselno tako veliko novo odlagališče, kot je bilo načrtovano? Gospod Hriberšek je prej sam omenil, da so se naši odpadki bistveno zmanjšali in tudi snovni tokovi so se spremenile. Hvala. Hvala še naprej, gospod Kolmanič. Hvala za besedo. Torej, moram reči, da sem podobno razpravo pričakoval od petka, ko sem po radiju Prlek poslušal razpravo ali pa izjave našega tajnega strokovnega sodelavca odbora za finance, to je gospoda Trofenika, ki je govoril marsikaj. Danes tudi tukajle mešamo v bistvu vzroke in posledice in se sprašujemo, kaj bi bilo, če bi bilo. Ampak povedano je bilo to, da so se razmere od takrat do danes spremenile, da nismo edino odlagališče, ki ga zapiramo in da so seveda cene smeti zaradi tega padle, kar je jasno, ker gre za tipični odziv tipa ponudba povpraševanje. Se pravi, imamo odlagališča, ki imajo lukne, tako kot mi, in te lukne hočejo zapolniti, tako kot mi. Po drugi strani smo poslušali, da veliko smeti potuje v Avstrijo in torej, če želimo torej zapreti ta naša odlagališča, pač je treba nekaj narediti za to, da jih pač napolnimo. No in v bistvu ukrep, ki je danes predlagan, vidim predvsem v tej smeri. In gotovo bo, če ne bomo pač zapolnili te lukne, ki jo imamo in v bistvu za katero smeti zmanjkuje z odpadki, potem bomo pač to morali zapolniti z zemljo, ki jo bomo tudi morali od nekod pripeljati in tudi to ne bo zastojno. Se pravi, v končni fazi je res težko govoriti, kaj in koliko bomo privarčevali, ker so to stroški, ki se spreminjajo, ki jih je težko naprej določiti, ker so odvisni od raznih dejavnikov, ki jih je v principu težko predvideti. Se pravi, naša situacija je pač taka, kot so jo povedali predstavniki komunalnega podjetja, povedali so vzroke, povedali so cilje, kaj želijo s tem doseči in meni se zdi, da so ti cilji legitimni. Da želimo pač zapolniti tole jamo, ki jo še imamo, in dejstvo je, da če ne bomo zapolnili letos, je pač ne bomo mogli več polniti v bodoče. Zdaj, ali to pomeni, da bo tudi v prihodnje, potem ko našega odlagališča ne bo več, v bistvu enaka cena za odlaganje smeti, se pravi, da se bodo odlagališča še naprej trgala z nižanjem cen za to, kdo bo smeti dobil ali ne, to je težko vnaprej napovedati. Jaz si želim, da bi bilo tudi v prihodnje tako, ker to bi bilo za naše občane najceneje. Bojim pa se, da ko se bodo vsa odlagališča v Sloveniji, ki so v podobnem položaju kot našo tukajle, zaprla, da bo cena bistveno poskočila in da nas bo to še precej udarilo po žepu, ampak spet to je stvar prihodnosti, o kateri ne moremo govoriti z neko gotovostjo, zato je to boljše prepustiti prihodnosti. Kar se pa tiče tega predloga, pa mislim, da če želimo v bistvu dobiti še te odpadke, kolikor jih pač lahko dobimo, je treba pač znižati ceno in se prilagoditi trgu in na tak način potem dobiti to, kar se pač v tem trenutku dobiti da. Hvala. Hvala. Gospod Trsten, Hemel. Hvala za besedo in lep pozdrav vsem prisotnim. Jaz bi imel samo eno dve vprašanje. Mene samo eno zanima. Kot prvo, vsaka pocenitev seveda, ki je pride sem na občinskem svet, je seveda dobrodošla za nas svetnike,
kajte koncu koncu reprezentiramo ali pa predstavljamo kraja ali pa krajane in seveda še bolj pa občane naše občine. Tako da tu je ena pozitivna stvar. Drugo, kaj pa me zanima, to, kak ste gospod Hrivešek omenili, pač, da bomo pocenili smeti in seveda pričakujemo, da bodo pač od nekoče se povečali smeti, se pravi, mi vemo, da smo jo vozili iz Bleda, vemo, da koliko vem, smo tudi iz Nove Gorice vozili, ali že mogoče to nimajo pogodbe z svojimi koncesionarji, ki bodo ali pa smetišče že urejene, da bodo vozili tam, ne sem zdaj. Zdaj, en čas niso vozili, zdaj pa bi te 3 mesece sem vozili. To me zanima, tu sem malo skeptičen, skoraj tega ne verjamem, da bi prišle smeti. Drugo, kaj pa me zanima, nič ne bilo omenjeno glede elaborata, če so sprejele to sosedne občine, se pravi Središče, Obdrave in Sveti Tomaž. To me zanima. Še najbolj, kaj pa me zanima, samo mene, seveda pa tudi občane, pa verjetno, kaj bo se zgodilo po prvem 2015. Kaj te vemo, smetišče se zapelja klasično, ostale sortirnice ostanejo. Bojim se, da naj bo to prišlo drastične povišene cene. In bo, zdaj bomo malo pocenili, za kaj ven januara, februara, pa bomo se tu dobili, pa bomo cene mogoče kaj tudi povečali in seveda to ne bo niti dobro kot koncesionarju, vprit niti nam občinski, verjetno niti občinski, pravi nam svetniku ne, kajti koncu kojemu, da bo zadnjega uporabnika, se pravi, stranko udarilo po žepu. Tu imamo malo dvome, pa drugače pa seveda sem za takšne stvari, kaj ko konci konci na nek način trebamo rešiti to našo smetišče in če bo to vplivalo, da bomo pocenili smeti za sanacijo tega smetišča, da bo to pocenili sanacijo, potem ne vidim, da ne bi tega sprejeli. Hvala. Še kakšna razprava? Zdaj, načeloma vsak samo enkrat razpravlja, razen če imate repliko. Ja, repliko bi imela. Izvolite, ja. Očitno dr. Kolmanič meni, da mi ne znamo svojo glavo razmišljati in očitno svetniki SMC-ja ne smemo postaviti nobenega vprašanja v zvezi s tekočim delom in poslovanjem. Karkoli vprašamo, tako imamo nekega skritega strica in skrito namene. Jaz sem vprašala samo, kaj se dogajalo letos v tej sobi, na sejah, na odborih. Nisem nič za nazaj spraševala, ker ne vem točno, kaj je bilo takrat in mislim, da imam vso pravico zahtevati podatke. Hvala lepa. Redo, to je bila replika. Torej, če nakratko odgovorimo na 2-3 zadeve, bom jaz ostalo, pa bom prosil predstavnike komunalnega podjetja. Vi ste res predlagali 13. julija po tistem, ko smo seveda vsi izvedeli, da je Ptuj dobil okoljevarstveno dovoljenje in ko se je ta osnovni tok iz Ptuja prenehal, ker je normalno, da je takrat Ptuj začel komunalne odpadke ptujskega območja odlagati na ptujskem odlagališču in je bil neki splošni predlog, naj znižamo ceno. Ni bilo govora, za koliko, na kakšen nivo in jaz bi danes isto odgovoril, da bi samo odpadke dobili, pa da ne bi bilo nobene koristi za občinski proračun, iz tega bi verjetno se danes isto odločili. Zdaj, ko je dejansko situacija z ptujskim odlagališčem takšna, kot je bilo tudi prej povedano, dosti naših komunalnih odpadkov gre v sosedno Avstrijo, je pač bil konkretno predlog, da naj se cena zniža za 20%. Če bi takšen predlog strani koncesionarja prišel že prej, bi seveda jaz kot župan že prej s takim predlogom prišel tudi na občinski svet. Konkretno so tudi povedali, da je treba pač to depresijo z neko količino zapomnite, da bo to potem pomenilo manj ostalega materiala, ki ga bo treba odložiti, da bo ta deponija dobila neko obliko, s katero bo voda otekala in tako naprej. Vse, ko smo rekli, kaj pa lahko za tisti 20%, se je pač prišlo do tega, da se občina odpove temu svojemu
deležu, ki je namenjen za širitev odlagališča. Tudi po tistem, ko smo videli, oziroma za novo odlagališče, tudi po tistem, ko smo videli, kakšen odpor je bil strani okoliških prebivalcev sprožen ob tem, ko je pač občinski svet sprejel sklep, da se pristopi k izdelavi podrobnega prostorskega načrta za Glino Kobza. Ne bi pa se spuščal, kako je država te zadeve peljala, saj konec koncev je večino kohezijskega denarja za ta namen potrošila ali pa ga bo potrošila za odlagališče v Ljubljane. Torej, gradijo odlagališče vredno 140 milijonov evrov. Vete, da jih je nekoč bilo planirano 11 po Sloveniji. Sedaj se je ves ta denar skoncentriral in vse bo šlo v eno jamo, ena velika jama, v katero je šlo veliko denarja, so bile Stožice, druga velika jama, v katero bo šlo veliko denarja, je pa seveda to centralno odlagališče, ki je verjetno mišljeno za celo Slovenijo. Mi razen Pucuncov, potem Koroškega Ceropa, pa potem neke sežigalnice v Celju, nimamo nekega drugega odlagališča kot to, kar bo bi Ljubljane. Se pravi, je tudi planirano, da bo večina šlo na to odlagališče. Trenutno gre veliko te odpadkov preko meje v izvoz, ali pa ne v izvoz, v Evropsko unijo. Torej, noben anek še ni podpisan, ker seveda ne more biti. Predno ne bo občinski svet sprejel elaborata. Zdaj, presenetili ste me s to izjavo, da bi naj bili, da bi naj bila cena bioloških odpadkov večja z tem elaboratom. To ne sme biti, če je to res. Boste povedali bi iz komunale, bomo se jo prekinili, ker o biološki odpadki ni bilo nobenega govora. Kar sprašuje gospod Trstenja, glede veljavnosti sklepa, sem že povedal, da bo začel veljati od jutre, ko bo objavljen v uradnem vestniku. Glede središče Tomaža, oni bodo sve tudi mogli elaborat sprejeti, zdaj gospod Trstenja hodišel. Samo oni lahko sprejemajo te elaborate na korespondenčni seji, ker pri njih nima učinka na proračun, tako kot pri nas. Mi pa smo morali sklicati izredno sejo, zato je mogoče koga to zmotilo, da pri Tomažu pa v središči ne bodo imeli izredni sej. Zakaj bo po 1.1.2016 dobili ste podatek, koliko stane odlaganje v Pucnice? To je tudi najverjetneje mesto odlaganja ormoških odpadkov. Vsak temu bo potrebno prišteti še prevozne stroške, in to bo potem pomenilo tisto realno povečanje cene. Lahko pa seveda sami naredimo do takrat še nekaj, to pa je, da količino te črne kante, ki bo romala na to odlagališče, zmanjšamo vsebino in sicer, da še bolj ločujemo kot do sedaj. Ne. Ena od zadev, ki se še veliko preveč pojavlja v črni kanti, je papir. Se pravi, to tudi naj bo neki apel na vse naše občane, ker bo tudi inšpekcijska služba do takrat temeljite začela pregledovati vsebino črni kant in s tem vplivati, da bi bila ta vsebina čim manjša, to pa pomeni potem čim manjše stroške odvoza, stroške sortiranja in pa stroške odlaganja na novi deponiji. Torej, to še lahko zmanjšamo. Tako da potem tudi cena po 1.1.2016 seveda marsičem odvisna od te količine. Toliko. Zdaj, prosim, če še vi na tiste zadeve, ki so na vas šle, na koncesionarja. Prosim, gospod Rivešek. Hvala lepa za besedo. Jaz bom po vrsti glede na vprašanja sugestije svetnikov odgovarjal za tehnični del. Najprej bom šel skozi, potem bo pa Matjaž odgovarjal za tako imenovani ekonomski del. Ker smo že na odboru dobili enako vprašanje gospe Monike Ivanoša, konkretno, zdaj mi elaborata od takrat, ko je že bil obravnavam na odboru do predloga občinskemu svetu nismo mogli spreminjati, ampak smo lahko dali zgolj dopolnitev in ker gre za finančne zadeve, se pravi, če smo dobili količino, noter naprimer 3000 ton je obdobje 1.9 bilo odloženo, ko konkretne postavke vas zanimajo, če
zmnožite krat 34,7 je to delež, ko ga dobi občina in potem po enakem ključu, kot je bil celotni elaborat. Ampak pravim, tu bi bila možnost igranja števil gor-dol, elaborat je za 3 mesece, ni letni program. Zato tudi vse te diagrame, vse te primerjave, analize in tako dalje, določene monitoringe, ko so analize dvakrat letno, ni možno 1,9 obravnavati, ampak se lahko to zgolj na letni ravni obravnava, ker drugače bi bil ta rezultat nerealen oziroma popačen. Mogoče bi tudi rekel, da kaj se nam kot izvajalcu gospodarske javne službe dejansko tudi na nek način dogaja, takoj ko se je v Ormožu začelo govoriti o seveda kaj bo z odpadki, kako odlagali boste od drugod, smo v četrtek imeli tudi okoljsko inšpektorico pregled, pregledalo se je komplet in na nek način ugotovilo tudi stanje, transparentnost, glede smradu je bilo rečeno, glejte, takrat, ko smo odpadke od drugod dobivali, naprimer v letu 2014, 18 tisoč ton od drugod, sigurno to posti določene posledice na okolje, ampak mi tu pač to odlagališče imamo, ga želimo zapolniti, smo pa kot izvajalec gospodarske javne službe dodatno s posebnimi encimi na nek način uničevali smrad, vendar še vedno tudi naše delavce, ko tam delajo, ko delamo, ko vsak dan dovažamo, našim tudi pač te negativne posledice pušča, ampak odlagališče imamo, tudi določene kmetije, tudi določene drugi poslovni subjekti imajo neki vpliv na okolje, tako je tudi z odlagališčem. Potem glede gospoda Pajeka, dejansko pripombe za nazaj, to je že bilo povedano, da je pač v elaboratu bo datum, od kdaj bo veljalo, mi pa se pač kot na nek način, ko se pogajamo z dobavitelji odpadkov, lahko nam oni rečejo, aha, od v zadnjih 3 mesecih vam ponudimo tako količino odpadkov, ker je bilo konkretno povedano, odkot mi smo prekinili snovni tok odpadkov iz sosednih občin, malo dalje, katere so sedaj gredo v Avstrijo, bodo potem šli na odlagališče Dobrava. Kot je povedala Mojica, ko se je spraševala glede znižanja cene, res je, glejte, da teh 40 centov mogoče marsikateremu občanu ne pomeni dosti, ampak nekaterim pa to tudi nekaj pomeni. Mi vsak dan se srečujemo s tem, da ljudje pač iščejo najrazličnejše možnosti in tudi kot koncesionar smo iskali možnosti, ampak dokler nismo našli nobene, tudi v mesecu juliju mi nismo dobili ponudbe. Mi smo se pogovarjali z velikimi izvajalci gospodarskih javnih služb izvoza odpadkov, ampak niso bili zainteresirani, ker pa se je v mesecu juliju, avgustu je v Sloveniji začela veljati nova uredba o odpadkih in se zna zgoditi, da več ne bo možno 20.03.01 odpadkov spreminjati, klasifikacijske številke, bomo pač tudi te velike družbe iščejo rešitve za odlaganje v Slovenije. Mogoče je bilo tako posredno slišati delo na kritiko koncesionarja. Glejte, mi smo na nek način uspeli leta 2013 dobiti razširjeno IPPC okoljevarstveno dovoljenje, 54 strani ga je, zelo zahtevno, dobiti cirka 30 tisoč ton odpadkov od drugod. Ti odpadki bi lahko končali v Novem mestu ali pa Tržiču ali pa mogoče v Celju, v Bukožlaku, pa so končali v Ormožu. Bili smo medijsko tudi malo kot neki smetarski turizem, ampak odlagališče imamo, namenjeno je odlaganje odpadkov, zato ga pač moramo zapolniti. Bilo je rečeno glede želeli bi pa še imeti novo odlagališče v Glinokopu, pa še sedaj nimate odpadkov. V Glinokopu je bil predviden center za ravnanje z odpadki. To ni samo odlaganje, ampak je celotni snovni tok vseh vrst odpadkov. Tega pač nismo uspeli narediti in to pač pozabimo. Tako je pač realno stanje. Gospod Trstenjak je enako, odkot bomo dobili, se pravi, sosedne, severovzhodna Slovenija,
ti snovni tokovi, kot trenutno tečejo v Avstrijo, bo se jih del obrnilo v Ormož. Glede povišanja cen biologije, z Matjažom sva se samo spogledala, verjetno to ni nikjer v elaboratu omenjeno in od tega ne moremo. Odpadki po prvem prvem bodo šli iz Ormoža najugodnejšemu ponudniku, vendar taki, ko bo imel dovoljenje. Razgovori so, iskanje je, pogovarja se veliko, tudi lahko, ko spremljate, kaj delajo drugi, vsi iščejo na nek način rešitve, sigurno pa ne bo več po takih cenah, kot sedaj, ko imamo doma svoje odlagališče, ko lahko na nek način skupaj z vami se odločamo za zvišanje oziroma znižanje cene. Toliko bi jaz imel, pa še Matjažo. Izvolite. Ko smo spomladi obravnavali elaborate za leto 2014, smo jih obravnavali v mesecu aprilu, ko ptujsko odlagališče še ni imelo okoljevarstvenega dovoljenja. Zavedati pa se moramo, da se naši elaborati za leto 2014, poročilo in potem plani za 2015 delajo december, januar, začetek februarja. In ko je naš elaborat zaključen, je bilo nekje proti koncu februarja in takrat še nikjer ni bilo zaslediti popolnoma nobenega indica, da bi se lahko zgodilo, da bi v letošnjem letu dobile cero gajke okoljevarstveno dovoljenje. In na podlagi tega je potem tudi ni bilo nobene korekcije cene, kajti v tistem trenutku smo materiale imeli možnost dobave. Ker pa je potem prišlo do tega, smo potem začeli iskati odpadke, ampak, ko pa smo prišli do tega, da smo odpadke iskali, teh odpadkov ni bilo, kajti drugi so takrat že imeli nižje cene. In sedaj, ko smo dobili končno eno ponudbo od dobavitelja, ki je pač rekel, to je naša nekje okvirna cena, po kateri lahko odlagamo pri vas, smo potem začeli iskati možnosti, kaj lahko naredimo in ena. Edina možnost je ta aneks, da se potem ta del stroškovnika izključi iz cene. Glede spremembe cene za biološki odpadkov, ne vem, kje bi se to dalo zaslediti v tem elaboratu, kajti ta elaborat je le predmet odlaganja ostankov po predelavi mešanih komunalnih odpadkov na deponiji Dobrava in tudi v spremembi sklepa, ki je v vašem gradivu, je le ta del tudi v spremembi sklepa. Tako da ne vem, kje ste zasledili to spremembo cene za biološke odpadke. Res je, da se je s 1.5.2015 spremenila cena bioloških odpadkov v takratnem letnem elaboratu, ampak sedaj ta elaboratna obravnava popolnoma nobenega zbiranja odvoza česarkoli, katerekoli oblike odpadkov, razen odlaganja ostankov predelave mešanih komunalnih odpadkov. Glede drugih občin je že tudi župan omenil, da one odločajo na korespondenčni seji, vendar po podatkih, ki jih imamo, ni pričakovati, da se ne bi strinjali z spremembo cene, kajti ta cena pozitivno vpliva na občane v središču in Tomašu. Kaj bo 1.1.2016 je težko reči. Na eni strani se borijo večje podjetje za izvoz, na drugi strani se naša domača odlagališča borijo, da bi izvoz odpadkov v tujino ustavilo. Kdo bo tu zmagal, kakšna bo zakonodaja, sprejeta uredba do takrat, je nemogoče napovedati in na podlagi tega bo potem tudi možno določiti ceno, kajti temu, kaj bo v zakonodaji zapisano, bodo odlagališča v Sloveniji prilagodila definitivno ceno, kajti povpraševanje in ponudba vedno oblikujeta ceno. Tega se moramo zavedati in če se tega ne zavedamo, pač ne moremo dobiti materijala, ki bi ga lahko odložili. Tako da to bi zdaj bilo en moj kratki povzetek na vse odgovore, mnenja oziroma vprašanje posameznih svetnikov, če pa ima kdo še kakšno dodatno vprašanje, pa sem še na voljo. Hvala. Hvala lepa. Vi še imate dodatno vprašanje? Samo malo, da vas bom priključil. Tako izvolite, gospod Žnidrič. Jaz bi sam povedala, kje smo to našli oziroma kje nas je zmotilo. Saj primerjali smo ta dva elaborata, drugo nimamo. Elaborat, ki ste nam ga dali februarja, smo ga torej februarja 2015 na zadnji strani.
In pa ta elaborat, ki ste nam ga zdaj dali septembra 2015. In je cena zbiranja bio odpadkov se je kar povečala. Zdaj pa ne vem, zdaj kaj drugo nimamo kaj primerjati kot ta dva elaborata zadnje strani. To vi vete. Ne vem, zakaj, tako bom rekel, zakaj na take zadeve, jaz nimam elaborata iz februara, ne? Da bi lahko, čakajte samo, če... Prav je, da bi tako pripravili, da mi imamo kaj primerjati. Samo, jaz sej, ne vem, zakaj to ne opozorite, da lahko potem na sejo pridemo in si prinesemo tudi mi to, kar je bilo sprejeto sabo. Kaj se ne naredim? Naj prekinem sejo, pa rečem, pa to bom zdaj tudi naredil. Mi lahko to ite, čez vikend, edino gledamo. Vete, bom rekel, ite na občino, prineste elaborat, bom primerjali, da ne bom jutri v časopisu prečital, da se je s tem elaboratom spet nekaj podtaknilo. Ne? Ni bilo govora o biološki odpadki, ti, ki se zbirajo kot seveda v mestu Ormož, pa še tisti, ki plačujejo to uslugo. In ta cena se ne sme z tem elaboratom spremeniti. Ne? Tu se pa zdaj pojavi ena dilema in se nekaj, jaz ne morem za tega primerjati, ker nimam tega sabo. Še enkrat, to ni letni elaborat. To je elaborat, ki je bil narejen za 3 mesece za to sejo. Zato ne pričakujte, tako kako vam je bilo povedano, da bodo vsi ekonomski izkazatelji v tem notri zajeti, ker ne morejo biti. Ne? Tisto bo drugo leto februara, ko bote dobili, za celo leto 2015. Zdaj pa je pač samo prikazan za prvi 9 mesecev ta osnovni tok, ker drugo ne more biti. Ne, tu je cena za zabojnik izračunana, no, v tej tabeli končne v obeh. Samo bom dal besedo, še nekdo je želel samo malo, gospod Jane Ivanoša. Bom se še jaz malo glasil v zvezi z elaboratom. Ja bom samo tu upozoril na nadzor tega elaborata. Ne. Jaz sem že na prejšnji seji, oziroma ko so se elaborati komunalnega podjetja sprejemali, upozoril, da to nadzoruje se strani občine. Odgovor je bil bolj ali manj kilav, tako da te cifre ali pa te, kak bi rekel, številke, ki nam je komunalno podjetje daje, to je pač oni lepo vse sami izračunajo, to mislim, da z občinske strani ni nobenega, čeprav mi je gospod župan rekel, da en to nadzoruje, pa bolj ali manj nič ne ve o tem. Ok, pocenitev se strinjam, da je to dobro, ne? Čeprav bi lahko izval te gospode, pa naj reče, koliko bo, če bomo šli januara, pucance z enim kamionom, koliko to stane, vse se to že danes lahko začuna. Vse se ve, koliko je prevoz do pucance, pa koliko bodo se, koliko bodo ti stale, tako da tu jaz ne vem, kakega problema, da bi že lahko rekli danes ob januarja, pa bomo šli za 5 evrov gora, ali pa ne vem, za koliko. To se že danes lahko začuna, vse to ni tako, niti ne daleč, pa niti tako težko. To ne, to bi bilo z moje strani. Nadzor me moti, nadzora ni. Hvala. A pa še, a ja. Ja bom pa mi vedel, da bomo rani taj, da malo več na ti zvormaški, ja bom nič. Malo bodo smo delali, tako je vse. Kad ste končali, sem vas ja že odklopil, pa sem dal gospodo Hribašku besedo. Se opravičujem. Ne? Hvala za besedo. Jaz bi rekel tako, ker smo bili izvane in tudi glede bioloških odpadkov, mi dva, ko predstavljamo tu komunalno podjetje, o tem povišanju ne veva nič. Bi pa rekli tudi to, da vsi mi občani, jaz sem si uspel najti sliko, ko sem glede bioloških odpadkov slikal, pa bi vam kot občano ali pa kot svetnikom to pokazal. Tu na tej sliki je v posodi 240 literni, 15 kil sveže zamrznjenega mesa, in s tem se kaže, kakšen odnos posamezni naši občani imajo do odpadkov. Se pravi, koncesionar ali pa delavci komunale, ko zbirajo embalažo, najdejo v posodi za embalažo, to meso je na srečo bilo zamrznjeno in po mojem mnenju popolnoma uporabno. In vsi na nek način tarnamo, kako je danes hudo, kako velika je gospodarska kriza in tako dalje. To so posamezne primere. In to so primeri, ampak te primere mora vsak pokazati tako. Se pravi, ko kažemo na druge, kot je zdaj gospod Jan je rekel, ja, to kar nam koncesionar pripravi.
koncesionar mora pripraviti vse na podlagi metodologije, zakonodaje, so različne službe, ko nas nadzirajo, od občinskih do državnih inšpekcijskih služb. Tudi finančna uprava RS nam prihaja kontrolirati glede okoljske dajatve. Če pa nekdo misli, da ni dovolj nadzirano, pa pač dodatni nadzor v gospodarsko javno službo. Mogoče še Matjaž par besed glede cen. Glede cene bioloških odpadkov, da ne bo kakšnega nesporazuma, pri tem bom na kratko obrazložil celotno zgodbo elaborata od spomladi in sedaj. V elaboratu za leto 2015, ki je bil pripravljen v mesecu februarju, so na zadnji strani izvedeni poračuni v takrat veljavni ceni za biološke odpadke. To pomeni, da v tisto je sodila prerazporeditev količine na posode. Takrat v elaboratu na zadnji strani so bili na podlagi veljavnih cen v mesecu februarju, ko smo elaborat pripravljali. Je pa bil že v tistem elaboratu, ki je bil pripravljen za leto 2015, predlagana sprememba cene bioloških odpadkov, ki je začela veljati s 1.5. In od 1.5. je res povišena cena bioloških odpadkov, ampak v zaradi tega, ker se je cena sprejela na občinski seji v mesecu aprilu. Sedaj pa je ta cena, ki je pripravljena za v tem elaboratu porazdelitev na posodo na podlagi trenutno veljavnih cen. Te cene pa so v sistemu obračuna od 1.5., kajti občinski svet je sprejel v mesecu aprilu višje cene bioloških odpadkov, ki pa niso predmet tega elaborata. Ja, vse se razumemo. V redu, jaz sem samo pač na to upozoril, da bi take zadeve trebalo na odbori izpostaviti, pa bi se tam obrazložilo, ne pa da se pride tukaj, so kamere z neko trditvijo, ki sve ne drži. Ne. In potem naknadno moramo to pojasnjevati. Zdaj, gledajte, zdaj samo za repliko vam še lahko dam besedo za razpravo, pa ne reč. Jaz bi samo to rekla, ja, da sem že na odboru prosila. Vi ste že na repliko imela, ja. Da sem že na odboru prosila malo več podatkov, tudi ekonomske, in da primerjava ni pravilna. Zato je tudi do tega prišlo, ker mi nismo imeli te nove primerjave. In vi govorite, da je to aprilska cena. V tem novem elaboratu je cena tu zgore za zbiranje nova predlagana za 3 mesece. Ja, če se štejete, je cena ta, ki jo sedaj predlagate. Ne od aprila naprej. Zato sem jaz domnevala, da je to tudi podobno. To je ravno napaka, pomankanje podatkov. Nič drugo. Jaz te pravim, da je zdaj cena višja, ampak mi nimamo s čem primerjati, ker nam niste tega dostavili. Hvala lepa. V redu. Treba je še sklep pogledati. Ne? Sklepo je samo o mešani komunalni odpadki govora. Nič o biološke. Še ja. Gospod Pajek. Hvala lepa. Čisto na kratko bom rekel samo nekaj, ravno ko smo se pogovarjali okrog te odpadke, res je, marsikje se dela narobe, marsikje bo treba poskrbeti, pa to tudi prekontrolirati, tam, kjer se odpadki zbirajo. Ampak isto bo potrebno napraviti tudi na tistem koncu, kjer se odpadke odlagajo. Ne, moram reči, da kar nekaj ljudi mi je opozorilo na to, da se tisto vsipa ven, pa pregaze. Brez sortiranja, brez prebiranja. Ne bi pa zdaj navajal zdaj koga, pa kaj se, ker je tega predvsej. Hvala lepa. V redu. Hvala lepa. Še kakšna razprava, tisti, ki še niste razpravljali. Če ni več razprave, jo jaz zaključujem in dajem na glasovanje sklep o spremembi sklepa o določitvi cen zbiranja, obdelave in odlaganja komunalnih odpadkov. Ta sklep se nanaša samo na odlaganje mešanih komunalnih odpadkov, tako kot je v 2. členu zapisana cena. Se pravi, ta sklep se ne nanaša na nikakršne biološke odpadke. Tam cena ostaja ista, pri mešani komunalni odpadki pa se cena znižuje za tisti delež,
ki je prej pri Toni veljal za sanacijo odlagališča in pa za odpiranje novega odlagališčnega prostora. Sprašujem, če želi kdo obrazložitev svojega glasu. Na roko dvigne, če želi kdo obrazložiti glas. Ne želi, potem zaključujem ugotavljanje prisotnosti. Glasujemo, kdo je za predlagani sklep. Je kdo proti? Zaključujem glasovanje. Ugotavljam, da je za sklep glasovalo 10 svetnic in svetnikov, 4 so bili proti. S tem je sklep potrjen in bo od sreda naprej začel veljati, ko bo objavljen v uradnem vestniku. Jaz se vam vsem zahvaljujem, da ste se odzvali v obilo. Za to izredno sejo hvala lepa tudi predstavnikom komunalnega podjetja in vam vsem želim še naprej lep dan.